Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako ka danes uživate svoje življenje na polno, sijete v vsem svojem sijaju, ste tudi doste v polnosti in srčnosti, danes je vaš dan, da še bolj zasijete, danes je vaš dan, da ste še bolj prisni in res sijete z vso svojo notranjo lepoto. Danes pa seveda beremo skupaj našo knjigo Tečaj čudežev in danes so naše končne lekcije uvod. Najine končne lekcije bodo tako neodvisne od besed, kot je to le mogoče. Uporabljala jih bova samo na začetku najine vadbe, pa še to samo zato, da ne spomnijo, da jih skušava preseči. Obrniva se nanj, ki vodi pot in dela najine korake gotove. Njemu prepuščava te lekcije, tako kot mu odslej predajava najni življenji. Ne bi se namreč rada znova vrnila k verovanju v greh, ki je povzročilo, da je svet videti grd in brez vsake varnosti, napadalen in uničevalen, nevaren na vseh svojih poteh in tako izdajalski, da mu ni mogoče zaupati, niti se izogniti bolečini. Samo po njegovi poti najdeva mir, ki nama ga je dal Bog. Njegova pot je tista, ki jo mora na koncu prepotovati vsak, saj vodi k koncu, ki ga je določil sam Bog. Snu časa se zdi, da je daleč stran, v resnici pa je že tu in nama že služi kot milostno vodstvo na poti, po kateri je treba. Skupaj slediva poti, ki nama jo kaže resnica in bodiva voditelja najnih številnih bratov, ki iščejo pot, pa je ne najdejo. In temu namenu posvetiva najna uma, vse najne misli pa usmeriva tako, da služijo funkciji rešitve. Da nama je cilj, da odpustiva svetu. To je cilj, ki nama ga je dal Bog. Iščeva njegov konec zna, ne najnega, kaj ti vse, kar odpustiva, nama bo uspelo prepoznati kot del Boga samega. In tako se spomin nanj vrne popolnoma in popoln. Najna funkcija je, da se ga spomniva tu na zemlji, kot nama je dano, da sva njegova dopolnitev resničnosti. Tako ne pozabiva, da si najin cilj deliva, kajti v tem spominjanju je spomin na Boga, pokaže pa tudi pot k njemu in nebesom njegovega miru. Kaj ne bova odpustila najnemu bratu, ki nama lahko ponudi to? On je pot, resnica in življenje, ki nama kaže pot k sebi. V njem domuje rešitev, ki nama je ponujena po najnem odpuščanju, ki mu ga dava. Tega leta ne bova končala brez daru, ki ga je najin oče obljubil svojemu svetemu sinu. Zdaj nama je odpuščeno, rešena sva pred srdom, za katerega sva mislila, da je Božji in ugotavljava, da je bil le sin. Vrnila sva se v stanje duševnega zdravja, katerem razumeva, da je jeza blazna, napad nor, maščevanje pa samo neumna fantazija. Rešena sva pred srdom, ker sva se naučila, da sva se motila. Nič drugega kot to, bi se oče lahko jezil na svojega sina, ker temu ni uspelo razumeti resnice. K Bogu prihajava z iskrenostjo v srcu, zato mu povejva, da nisva razumela in ga prosiva, naj nama pomaga, da se po glasu njegovega učitelja naučiva njegovih lekcij, bo on prizadel svojega sina ali pa mu bo raje hitro odgovoril, to je moj sin in vse, kar je moje, je njegovo. Bodi gotov, da bo odgovoril natanko tako, kajti to so njegove besede tebi. Več kot to, nihče nikoli ne more imeti, kajti v teh besedah je vse, kar je, in tudi vse,
kar bo kdajkoli v času in tudi v večnosti. 361. do 365. lekcija. Ta sveti trenutek bi rada dala tebi. Ti me vodi, kaj ti rada bi ti sledila, gotova, da mi tvoje vodstvo prinaša mir. Ta sveti trenutek bi rada v tebi. Ti me vodi, kaj ti rada bi da ti rad bi ti sledil, gotov, da mi tvoje vodstvo prinaša mir. Če kot pomoč potrebujem besedo, mi jo bo on dal. Če potrebujem misel, mi bo on dal tudi to. Če pa potrebujem samo tišino in spokojen in odprt um, bodo prav to darovi, ki jih bom prejel od njega. On me vodi na mojo prošnjo, in on me bo slišal in mi odgovoril, saj govori za Boga, mojega očeta in njegovega svetega sina. 361. do 365. lekcija. Ta sveti trenutek bi rada dala tebi. Ti me vodi, kaj ti rada bi ti sledila, gotova, da mi tvoje vodstvo prinaša mir. Ta sveti trenutek bi rad dal tebi. Ti me vodi, kaj ti rad bi ti sledil, gotov, da mi tvoje vodstvo prinaša mir. Tako, moje drage, moji dragi, čudovit, izjemen, pristen, srčen, srečen dan. Sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. In res, imejte se radi, izražajte to notranjo lepoto tudi navzven. In delajte še več tega, kar vas res veseli. Lep, čudovit, izjemen, pristen, srčen, srečen dan. Adijo, čau.